Lepo pozdravljeni. Začetek naše oddaje namenjamo velikemu kiparju, začetniku kiparske tradicije v Mariboru. Gabriel Kolbič se je rodil v Spodnji Velki leta 1913 in umrl v Mariboru leta 1995. V mestu je zapustil številne skulpture, ki so postale del prepoznavne podobe mesta. Ob letošnji 100. obletnici kiparjevega rojstva so v Mariboru obudili spomin na velik kiparski opus, pedagoško dejavnost pa tudi pesniško ustvarjanje Gabriela Kolbiča. Maribor je kiparsko opredeljen z deli kiparja Gabriela Kolbiča, ki je v mestu živel in ustvarjal med leti 1946, ko se je vrnil po internaciji med vojnoj, in do svoje smrti leta 1995. Deček ob fontani na Slomškovem trgu, Gabrielček v mestnem parku, razmišljujoča v Kersnikovi ulici ali v srednji spomenik Enobe v centru Ruš, so nekatere javne plastike, ki jih je ustvaril. Mnogi portreti in motivi so še vedno prepoznavni deli mesta in javnih stavb. Jaz mislim, da je Kolbičeva največja kvaliteta v njegovi senzibilnosti v intimi male plastike. Da je ravno v tej obliki kiparskega dela pravzaprav podal največ tiste svoje občutenosti, življenja, mladosti, to so številni akti, to so portreti otrok, dočim poglobljeno v predvsem psihološkem smislu so pa njegovi portreti, zanimivi so portreti umetnikov, kot je Jan Veltjen, kot je Trstenjak in podobno. Nekako zanimivo združuje predvsem to, kar je pridobil v Pragi, to se pravi po eni strani učitelji njegovi, ki so bili začetniki modernega kiparstva češkega in pa spoznavanje francoskega kiparstva, ki ga je videl na razstavah v Pragi, tu je predvsem Bordel tisti, ki se mi zdi, da je vplival na tisti del njegove male plastike, za katero imamo občutek, da je zgnetena, ker je važna predvsem ta zgnetena ekspresivna forma. Gabriel Kolbič je v mestu pustil velik osebnostni pečat. Atelje na Lentu je še danes prostor kiparskega ustvarjanja, kiparke Metke Kavčič. Gabriel Kolbič je bil prvi kipar v mestu, ki je svojim pedagoškim delom navdušil veliko kasnejših uveljavljenih kiparjev. On je bil od takoj, ko se je vrnil v Mariboru, potem ves čas pedagog in ne samo pedagog v razredu, ampak je tudi imel svoje, mislim, krožke, je pač spodbujal likovno dejavnost med otroci in pa seveda znana je ta njegova kiparska šola, iz katere so, če omenim sam tri velika imena, išli Slavko Tihec, Vlasta Zorko, Dragica Čadaš in drugi. Kljub izjemnemu kiparskemu opusu številnim delom, kipar ni dočakal večjega javnega naročila. V 50-ih letih se je po vsej Sloveniji so se postavljali ogromni spomeniki njegovi kolegi kot Karel Butrih, kot na primer oba brata Kalina in tako naprej so po Sloveniji postavljali ogromne te spomenike, ki v Mariboru pa enostavno ni bilo tradicije kiparstva in pravzaprav edini večji spomenik, ki ga je postavil je v Rušah. Ne? Manj poznano je, da je Gabriel Kolbič kot vsestranski ustvarjalec tudi pisal, bil je narodopisni avtor, komentator, pesnik. Marjan Pungartnik, urednik in pisec, Gabriela Kolbiča opisuje kot občutljivega, krhkega človeka, ki je prinašal svetlobo. V začetku 90-ih let smo mu pri Zvezi kulturnih društev izdali eno knjigo Podobe z Velke, pesniško zbirko. Potem pa je meni pustil nekaj zapuščine in to zapuščino počasi poskušam urejati in objavljati. On je bil zelo dober aforist in recimo eden od njegovih aforizmov je ta: moja žena je enkratna, ampak bilo bi grozno, če bi bila večkratna. Kolbičevo ustvarjalnost, zlasti pesniško, je navdihnilo rojstvo hčerke, ki tudi hrani del njegove bogate zapuščine. Tako kot ustvarjalec nekje v svoji okolici, v svojem življenju, v svojem družbenem svetu, ki ga obkroža, zmeraj išče nek navdih.
Tako je gotovo moje rojstvo bilo neko novo obzorje, neko novo vprašanje, nek nov začarani svet otroka, otroštva, odraščanja, ki ga je fasciniral in se je v njem našel v vseh svojih izrazih, se pravi v ogromno portretih, otroških portretih, ki jih je s časom mojega rojstva tudi začel izrazito uspešno ustvarjati in pa seveda v pesmih, ki jih je tudi v naslednjih pesniških zbirkah vse do zadnje nekako posvečal otroku, otroku kot takemu in večnemu otroku v sebi. Gabriela Kolbiča se spominjajo tudi kot zelo duhovitega, na drugi strani pa je imel v sebi modrost, ki jo je kazal skozi pesmi. Ima zelo, bom rekel tako, življenjske zapise. On se je zanimal za vaške posebneže in jim posvečal tudi risbe in tako naprej. Na drugi strani pa ga je neznansko privlačila ta cikličnost sveta, cikličnost časa in je pač take pesmi tudi pisal. Kdor ve, da je bil kipar, bo tudi rekel, to so značilne pesmi, ki jih lahko kipar napiše. To je s preprosto linijo. Kot otroci, ki se rodimo nekomu v zrelih letih, smo na nek način živimo dva vzporedna svetova s svojimi starši. Jaz sem s svojim očetom preživela tako rekoč 30 let. 50 let je živel sam, brez moje prisotnosti. Živela sem nekako z njim 10 let otroštva, 10 let spraševanja, kdo je ta človek, ki ga vsi poznajo, o katerem vsi govorijo, ki toliko in neprestano dela, in pa 10 let bolezni. Tako da mislim, da je ta oznaka, po kateri si ga ljudje spominjajo, da je bil neizmerno delaven, natančno prava oznaka za celoten spektr njegovega ustvarjanja, ker je bil pač ustvarjalen na toliko področjih kot kipar, kot slikar, kot risar, kot pesnik, kot komentator, kot pisec anekdot, spominov, legend iz Slovenskih goric. Ta njegova pridnost je verjetno tista, ki izvira iz tega umetniškega zagona, iz tega, da je bil dejansko v svojem ustvarjanju srečen. Ob 100. obletnici rojstva so se Gabriela Kolbiča spomnili v Spodnji Velki, kjer se je leta 1913 rodil. V Mariboru, kjer je zapustil najobsežnejši del svojega ustvarjanja, njegovo delo še ni ovrednoteno in dostopno v monografiji. Skoraj bi rekel, da je to splošen pojav v Sloveniji, da zelo hitro pozabimo pomembne in ustvarjalne ljudi. Ne? Tu smo na prostoru, kjer je imel eno zadnjih malih razstav, in zaradi tega smo se čutili obvezane, da se spomnimo njegove stoletnice in da ne sme v Mariboru iti kar tako mimo. Kolbič je izrazito prisoten v Mariboru, priljubljen pri ljudeh, ampak enega resnično poglobljene predstavitve svojega dela v monografiji pa žal še ni doživel. Pripisujem to nekem premalem občutku mesta in ljudeh, ki o tem odločajo, o tem, da je treba predstaviti ljudi, ki so pomembni za kulturo mesta. Ne? Saj pravzaprav, če vzamemo umetnike, ki so se oblikovali v prvi polovici 20. stoletja in ki pomenijo danes bazo likovne dejavnosti v Mariboru, dejansko nihče nima monografije, izjema je Tihec. Sonček, povej, je mesec tvoj brat? Povej mi, kam hodiš pit, jest in spat? Povid v meglico, potoneš v hlad, veslavci zbudijo iz sanj v
vsakokrat. V naslednjih minutah predstavljamo opernega pevca, baritonista Emila Baronika, ki je eden najbolj prepoznavnih obrazov mariborskega opernega odra. V mariborski operi kljub letom še vedno poustvarja številne glasbeno-igralske like v operah in operetah. Je eden redkih pevcev baritonistov, ki aktivno poje celih 50 let. Malo je ustvarjalcev, še zlasti pevcev, ki bi v polni meri živeli odrsko življenje kar 50 let. Emil Baronik, pevec, baritonist in izvrstni igralski interpret, se je mariborskemu opernemu odru zapisal z več kot 4000 nastopi. Njegovi mladostni začetki segajo v 60. leta prejšnjega stoletja. Še posebej rad se spomni vseh, ki so ga v rosnih mladostniških letih usmerjali na pot profesionalnega klasičnega petja in v opero. Me je že v osnovni šoli gospa Koroščeva Bavkartova. Ona je pevski puk počmala na osnovni šoli in seveda zborček imela. Ne? In v tistem zboru me je ona tako odkrila, tam sem docola pel in ona je tudi moji mami predlagala, vašega sina pa morate dati študirati petje. Ne? Mama je malo to gledala, tak verjetno, ampak neko dobro, pa ne gre. Jaz sem pa bil vedno veselje. Jaz sem hodil, recimo sem tu barvarski stanoval, to je Marica Ljubejeva, pa še njen soprog Karlo Kamušič. In mi je tudi, bi rekel, priskrbel dos kart ali pa vratarju, tako je rekel, v starem gledališču. In tu bo prišel mladi fan, tega spusti not na gledališče, na stojišče. In smo takrat hodili vse predstave gledati že kot 15, 16, 17 letni fan. Srednjo glasbeno šolo sem obiskoval v Mariboru. Tam sem tudi pred festivalom v Brišniku končal vse skupaj. Potem pa šel v angažma. Tako je bil razpis za zborista mariborske opere leta 62. Takrat je bil Jako Cipci, ki je zdaj že pokojni, slovenski tržaški dirigent. Ko sem prišel tja, na audicijo delal sem recimo Arjo Figara peva, Arjo Četa, Arjo Valentina iz Fausta 3. In Cipci je rekel dirigent, pa šta ove mladi če radi na audicijo za solistu ili za hor, šta ove peva toliko? Emil Baronik je na mariborskem opernem odru pa tudi z gostovanji v Ljubljani in Zagrebu ustvaril čez 120 različnih likov klasičnega opernega repertoarja. Nastopal je v Mozartovih, Rossinijevih, Donizetijevih, Puccinijevih operah. Prepoznaven bariton in igralska prepričljivost, ki je pri opernih pevcih redka, ga pri ljubiteljih opernega gledališča umeščata med najbolj prepoznavne mariborske operne pevce. Občinstvo pa si ga je najbolj zapomnilo po karakternih in komičnih vlogah, predvsem v zvrstih, kot sta musical in opereta. Vse se ve, ne, da je bila prejšnji, Jugoslaviji prepovedano, ne, opereta, musical, ne, ker to je nekaj bilo zahodnega. Ne. Kako smo se usamosvojili, je bilo pol tako skoraj kot tisto, ki se začelo musical operet, je prišel gospod Šefančič iz Zagreba, je dal predloge, on je v Zagrebu na komedije delal, in Zagreb je pa skozi imel musical operet, tudi v prejšnjem sistemu. Ne. Slovenci smo še nazaj potegnili, da je bilo to nekaj prepovedano. Ne. Tudi začetka sem jaz na to gledal, to je tako nekaj opereta, musical, nekaj nakopnega. Ne. To smo pa začeli delati, pa je dost teže kot marsikatera opera. To upam izkušnjo povedati. Recimo, da je človek iz Manče, tam sem Don Quixota predstavljal, zato sem tudi bil nagrado Prešernovo za to vlogo. Doslač na strehi, Netopir, to so težje stvari kot marsikatera opera. Tu mora pevci znati govoriti, mora biti zelo dobro igralec, kaj drugače. Odprej se to malo zakamuflira igra lahko, ne? V musicali, v opereta, to pa mora biti tudi igralec. In to je tudi petje drug način, moraš se pripraviti na pevsko vlogo, ne? Nekaj moraš v sebi nositi. Ne? To pa je tisto, ker moraš vsako vlogo doma preštudirati, kaj pomeni ta vloga, kakšna je. Malo gibe in to vse ti da režiser, koreograf, sam pa moraš biti toliko, da se poglobiš to vlogo. Recimo človeka z Manče, Don Quixota sem delal, da sem se skoraj, recimo, ko sem to študiral zraven teksta, jokal.
sem se vživel, jaz živim v vsako vlogo, ali je srednja, mala ali ogromna. Emil Baronik je del mariborskega operno-gledališkega ansambla Pol stoletja in z nostalgijo se spominja zlatih časov opere, ko so dela izvajali izključno v slovenskem jeziku s slovenskimi pevci. 30 let nazaj je bilo angažiranje mariborske opere slovenskih pevcev, samo naših, 14. Smo imeli v starem gledališču, še ni bilo nove dvorane, ne? Tam gre 300 sedežev, ne? Smo imeli vse abomaje, tako da smo tam vsako predstavo, recimo Svilska brivca, kakorkoli, vsako smo mogli najmanj 30 odigrati, da smo zadostili tele novi dvorani, ki gre 900 not. Krat 3, ne? Tu jih damo 10, tam smo jih dali 30. Ne? Zdaj pa, ker upam reči, da slovenskih pevcev na akademija, na glasbenih šolah ogromno konča, ampak noben ni sposoben, da pride v angažma, recimo. Ne? Ne vem, kaj se je zgodilo, to pa manjkanje kvalitete profesora, ki jo počuje, kaj to, to ne bom sodil. Glavnim jih ni. In to gre vse nekam učiti, ali nekaj zborčke imeti, kaj takšne. Tako, da se treba pomagati tudi z gosti. In če so gosti, se mora peti v originalu, normalno, ker gost za 4-5 predstav ne bo se slovensko načul, ne? Tako to, da gre cel korpus v originalu in študira in pride kvalitetni pevci gostova, normalno. Ne? To je za drugo obdobje, tako da ti so naše obdobje slovenskega teksta, slovenskih opernih pevcev je šlo. Emil Baronik je za svoje umetniško delo prejel nagrado Prešernovega sklada. V Mariboru najvišjo nagrado na področju kulturnega ustvarjanja, Glazerjevo nagrado. Častni naziv ambasador SNG Maribor pa so mu poklonili v matični gledališki hiši. Kljub zavidljivim letom še vedno koncertira tudi izven gledališča, poučuje petje. Ustvarjalna energija pa ga, kljub temu, da je že upokojen, vedno znova vrača na njemu ljubljeno mesto, na oder. Jaz sem igralec in se bolj počutim na odru doma, tu lažje pojem. Z koncertom nimam preveč. Recimo, če sem kje, recimo v cerkvi na koru, ne? Če je koncert, tisto drugo. Kak je pa publika tam tako blizu, se pa ne počutim, da skozi nekaj z rokami hočem interpretirati in to, ne? No, vse je dobro tudi, da nekaj malega nariš. Ampak imam reči gledališče, odr. Tako ima igralec in brz karizma, ko se temu reče, ne? Tako ima tudi pevc karizmo, recimo dosti režiserjev je bilo tukaj, ko so mi rekli, mislim, to zdaj ne bom, da se bom hvala, so rekli, Baronik pride na odr, naredi to in to, ima karizmo, to gre. Tako tudi publika na to gleda, kako prijemo na odr, vemo, da bo dobro predstava. Mislim, to je taka fama, ki se okrog mene zgradila, tako da bi rekel, to moraš imeti ali pa nimaš, to se ne da pridobiti. Ne? Zadnji del naše oddaje namenjamo glasbi. Božično vzdušje rajskih strun bo na harfi pričaral harfist Brin Bernatovič. Mi pa vam voščimo prijetne božične praznike in vabimo v našo družbo prihodnji teden. Thank you.
Thank you.